danes pripravljamo čevapčiče v pijadini in za to rabimo. Čevapčiče in pijadino? Mihec, kaj bi jaz brez tebe? Ja, kaj bi ti brez mene? Kaj misliš, koliko je tu globoka voda? Odkrij žar ponudbo z žar legendami. Od ponedeljka v Lidlu. 20% popusta na izbrano sveže meso za žar. Naprimer slovenski čevapčiči 2,63 €. Lidl, preprosto več za vas.